Danes smo v Levici začeli zbirati glasove za referendum proti 780 milijonski nabavi orožja. Razlog za to je preprost. Vlada, ki vodi Slovenijo v času, ko se zdravstvo in sistem domov za starejših podirata, pokata po šivih, se je prioritetno odločila, da bo denar na mesto v zdravstvo ali domove za starejše investirala v 780 milijonov evrov orožja. To je nezaslišano. Mi bomo v Levici dali možnost ljudstvu, da vladi to pove tudi na referendumu. Vlado smo upozorili že poleti, da naj se pred tako odločitvijo, posebej v teh časih, posvetuje z ljudstvom na posvetovalnem referendumu, ko smo bi zavrneni, in povedali smo jim, da če bodo šli z glavo skozi zid in sredi največje krize sprejemali tak zakon, bomo pripravljeni iti tudi na zakonodajni referendum, kar pomeni izbiranje 2500 podpisov v prvi fazi, kar počnemo danes, potem pa 40 tisoč po novem letu, kar bomo nadaljevali čez en mesec. Ampak bistveno pa je, da če niso poslušali parlamentarne opozicije, če dialog z njimi ni možen, čeprav smo sredi krize, kjer bi morali jasno paziti na prioritete, potem pač ni druge možnosti, kot da damo možnost ljudstvu, da pove svoje mnenje. To je tudi dopomin vladi pred naslednjim tednom, ko prejemamo protikoronski paket 6, v katerem se skrivajo različni pristaknici od poskušanja razvrednotenja splošne mature in gimnazij do akreditacij Jambrekove univerze mimo merilnih kriterijev, do konec koncev neverjetnih kazni za protestnike. Ljudje bi lahko dobili 1500 do 15.000 evrov kazni, že če kaj napišejo na Facebook. To so stvari, ki jih ta vlada počne med krizo, namesto da bi se s krizo spoprijemala, in opozarjamo jo, da ne more računati na to, da lahko proteste prepove ali da lahko referendume prepove. Danes začenjamo z novim poglavjem tega boja, in sicer bomo štafeto predali v roke ljudstva. Slovenija je po ustavi demokratična republika in ljudstvo ima svojo pravico, da odloča o svoji prihodnosti, in nobena vlada ne more, posebej pa ne sredi krize, delati neposredno proti interesom tega ljudstva in to ljudstva. Za konc bi rekel še to, podpise zbiramo v vseh upravnih enotah, postavili smo spletno stran z naslovom www.780milijonov.si, kjer si lahko vsi preberejo navodila, kako in kje oddati podpis. Računamo pa na zelo, glede na zelo dober odziv danes, ko smo že v par urah zbrali več 100 podpisov, da bomo te podpise zelo podpisali.